Nenavadno temno jezerce vsega 15 metrov od morja je obraščeno s trstiko, zapuščeno. Krog jezera obrod šotorov, počitniških domov in kopalcev, ki so tu zaradi morja. Rahlo skodrano, motno gladino tu in tam zmoti kak amaterski ribič. Pa sploh ve, da namaka trnek v sladko vodo? Fiese ni na turističnih zemljevidih. Tu je doma delavski turizem, tujci, ki zaidejo sem s šotori, strmijo. Presenečeni, naravno čudo pravijo. Pa nikjer ne piše, da imate na slovenski obali jezero. Pa teče van tudi morska voda? Se da v njem kopati? Je kaj rib? 100 vprašanj brez odgovora. Naravni biser brez smerokaza, izločen iz hotelsko-betonske ponudbe, kot bi se ga sramovali. Pravzaprav se takega kot je tudi lahko, že dolga leta. Pa bi lahko iz njega naredili prvovrstno atrakcijo. Se bo še kdo razen nas spomnil nanj? Težko verjamemo, ker te vrste turizma še nismo vzeli. Pa bi lahko namesto Benetk našim gostom kazali Fieso, lahko bi jim pokazali Formo Vivo, ki ždi na sončni rebri prepuščena tistemu, ki jo bo našel po naključju. Lahko bi tujce popeljali na piransko obzidje, mogočno zidino, s katere je enkraten razgled tja proti Trstu in Savudriji, da v Piranu, ki je kot na dlani, ne govorimo. Bili so nekoč izleti vsaj v Hrastovlje, pa je v zadnjih letih za turistične agencije mrtvaški ples Janeza iz Kastva umrl, cerkvica vrh Griča pa postala težko dostopna turistična izletniška točka. Kaj bi iz teh lepot naredili v turistično spretnejših deželah, ni treba poudarjati. Mi jih pa le skrijemo, saj imamo vendar sonce, morje in kot največjo atrakcijo neiznajdljivost.